drevesa svojo pot začnejo ravno v tej drevesnici. Tukaj se vzgajajo sadike, sadike dobijo vso potrebno nego in ko se posadijo, so že dovolj velike, so dovolj zdrave, da se lahko same ohranijo. In ta drevesa se posadijo pred deževno sezono, se pravi, to je dvakrat letno in na dolgi rok preživi približno 85% vseh dreves, ki jih posadimo.